Evo, sonce sem naredil. Od 15:07 do 11:30. Pa je sonce prišel tukaj v tole lukno. Vmes sem šel še po vodo in me je ena smreka počastila s 3 dežnikom. In imam že pripravljen za kosilo. Sam posoliš, olivno olje, posoliš. To je to. Luna je pa na straži, seveda. No, tole bom danes še skuril, tako da bomo imeli jutri sonce na Gorenjskem. Živjo.